Leute. Živijo, živijo. Sva pa šla prav na Vitafura, ne? Klemen? Veseli. Zradi aktual so prišla in sicer prevzeti vzmetence oziroma ležišča Hiteksa za eno poslušalko Natalijo, ki jih je priigrala. Pa me zanima, ki jih lahko prevzameva. O, super, to se pa spomnim, kar peto smo noj. Super. Gospa je se dela mimo Silver. Vas bi pa povabila, da tudi poskusite naša ležišča. Pravkar ste me v poslo povabili. Ja, seveda. Ampak morate to sami jeti. Kaj da je bil doma. A mi boš pravilco prebral. A vam je udobno? Super je. A lahko mal bi luči ugasnil. Ej, spuščiš. Ne, to sebe. Ej, pa ko? Dej, stari, ustani, dej, mi da morava dostaviti. Ležišč. Prišli smo. Gremo pogledati, če je Natalija doma. Ampak vidim že na otroke, da steklo. Mislim, da smo pravkar probali vstopiti skozi teraso. Živjo! Klemen Wunderla, zaklala. Natalija, čao, me veseli! Mi smo prišli malo ležati k vam. Ja. Ali greste z mamo pogledati, kaj imamo za vas. Gremo v akcijo, pridite. Natalija, tole so ležišča za vas. Joj, super, to pa bo. Ja, presenečen, ja. Natalija, bo šlo? Malo šlo. Natalija. Natalija, ne samo, da smo z ležiščem zadel, celo z barvo mašance. Ja, res je. Prvo rdeča je vaša najljubša. Najljubša. Resno. Zakaj ste se pa odločili sodelovati v tej nagradni igri z Vitafurjem? Ker me je zanimiva. Zanimiva? Ja. Ali kaj vam ne dajo spat? Ker vidim, da imate kar nekaj člansko družino. Ne dajo spat, ne. Ne dajo spat? Ne. Joj. Kaj pa vas je motil pred dosedanjih ležiščih najbolj? Ja, da so slabše kvalitete. Pa verjetno jih ne menjamo toliko gost, kaj jih mogel, ne? Ne, to ne. Pa boljše ležišče zamenjati kot pa partnerja. To je pa res, ja. To pa res. Moramo pohvaliti, Natalija je s družino pripravila super pogostitev in moramo hitro nehati snemati, ker se nam že naprej mudi, tako da Natalija, jaz upam, da vam bo odleglo dobesedno in da bodo tale ležišča res, da vam bojo dal še več take navikane rdeče energije, ki jo imate že zdaj, ne? Hvala. Hvala še enkrat.